Živjo, moje ime je Tomaž, prihajam z Legonarja, kjer za vas odpiramo nov program, namenjen za vas in odpravi vaših težav oziroma bolečin. Kar pomeni, da če se redno srečujete z bolečinami v hrbtenici, čutite razne mravljince v nogah, kar dostkrat povezujemo z išiasom ali hernijo oziroma čutite razno nestabilnosti v ramenih in bolečine, potem odlašite in se nam pridružite. Program je namenjen vsakomu, ne glede na vašo fizično pripravljenost ali starost. Vaje bomo izvajali ne bojo fizično zahtevne. Program bo omenjen na 4 prosta mesta z namenom, da bo vsak deležen kar se da osebnega pristopa. Poleg tega, da bomo reševali vaše težave, je meni cilj, da na vas prinese znanje, s katerim se boste lahko v prihodnje pomagali sami. Na programu boste prejeli osebni pristop, personaliziran program, poiskali bomo vzroke za vaše težave ter odpravili bolečine. Čas se, da vzamete svoje zdravje v svoje roke, da to ne odlašate in se nam pridružite v Legonarju.